Matjaž, kaj te je pripeljalo v to ulico nocoj? Ja, glede na to, da nisem glih Ljubljančan, ne, sem pa velikokrat slišal že za tole ulico, tudi sprehodil sem se večkrat in zdaj že kar dobro vem, da vsak let se dogaja ta velik event, kjer se zberajo razni glasbeniki, pokušine so odlične. Tako da sem rekel, evo, da danes tudi ne zamudim tega večera, dneva, kukarkol in sem se prišel malo podružiti. Si kaj posnel na tvoj Instagram? Kako? Pa če si kaj posnel za svoj Instagram? Ja, seveda, to pa vedno treba malo obeležiti, tako da sem. Vidim na tvoji roki eno lepo zlato uro, ne? Kaj je to? Čigavo, tvoje? To je uro, moje, ja. Original? Kaj? Original, ja. In poleg ure, če malo dvigneš roko, ja, vidim nek drug napis. A je tole, be honest to yourself. Ja, to je pa ta tukaj že kar nekaj časa na men. Mogoče je to ena od najtežjih stvari, ki se jo moraš naučiti, ampak moraš biti najprej iskren do sebe, da lahko potem deluješ nekako tudi naprej iskreno do drugih. A ti si iskren sam do sebe? Sem iskren, vsako leto bolj se mi zdi, ne? Ker celo življenje se učimo, ampak sem, ja. Ja. Probam biti, no. In svojo iskrenost nam podajaš lahko tudi skozi glasbo? Bomo kaj slišali novega? Točno tako. Glih sem naredil novo pesem, jo končal, spot pride kmalu, kmalu. Tako da sem zelo vesel, no, da po dolgem času, po tej vsem dveh letnih premorih in tako naprej, da sem končal do tega zaživel v tem smislu in naredil eno novo pesem. Podkrepil z video spotom, Matic Gabriel ga je delal, s katerim sem se že pogovarjal par let nazaj in zdaj sva končno prišla do tega, da sva naredila skupaj eno super zgodbo. Drugač pa Krešimir Tomec je naredil glasbo. Naslov, naslov. Naslov pa je Kdo te objame. Kdo te, koga? Kdo je igral v video spotu? Ja, to je za vse, veš. To vsak lahko reče punca ali pa fant, ne? A pa kakšen stil glasbeni je ta sklada? Reggaeton. V bistvu je to malo ti poletni ritmi, ki so popularni tako v svetu, kot tudi pri nas še dalje bolj, tako da predvsem neki plesni ritmi poletni, no, jaz to tako nekako označim. Uživam, no, uživam v teh ritmih. Sam pri tebi smo navajeni na take malo bolj seksi spote. Ta bo šel čez ali bo plus 18 na YouTube? Veš kaj, če ni bil prejšnji plus 18, pa tudi tle ne bo rabil biti. Ampak bo pa zelo, ja, bo seksi, ampak lepo v stilu, no, se pravi, bo v mejah normale, estetsko in tako naprej. Zdaj so zaostrili pogoje. Ti boš pokazal kaj svojega telješčka, ne? To treba počakati na spot. Kdaj? Naslednjo sredo, to se pravi 28, 29. Ko bo šole konc. Tako, evo.